Nespregledano na svetovni dan okolja. Vsak zaposleni v povprečju porabi približno 50 strani A4 papirja na dan. Povprečna letna poraba papirja na prebivalca. Slovenija 185 kg, Kitajska 55 kg, Evropska unija 220 kg, Združene države Amerike 288 kg. Kaj za okolje pomeni reciklaža ene tone papirja v primerjavi z normalno proizvodnjo iz lesa? Ohrani 17 dreves, prihrani 900 kg emisij ogljikovega dioksida, prihrani 40 kubičnih litrov čiste vode, kar pomeni za približno 9 mesecev celotne uporabe človeka v gospodinjstvu. Prihrani 64% energije, ustvari 5-krat več delovnih mest. Dobra praksa v Evropski uniji. 66% papirja v uporabi v Evropski uniji ponovno zberemo za reciklažo. Kar 90% časopisov in kartonskih škatel je tako narejenih iz recikliranega papirja. V Sloveniji v povprečju letno pridelamo 6,6 milijonov ton odpadkov. Če bi bili vsi odpadki papir, bi v 3,12 letih s to količino napolnili Blejsko jezero. V Sloveniji predelamo 65% odpadkov. Evropska unija 43%. Ta odstotek se še povečuje. Ne odlagaj na jutri, kar lahko storiš danes. Skupaj poskrbimo za boljši jutri.